Tudi mnoge šole se zavedajo pomembnosti ločevanja odpadkov. Recimo, če imamo kakšno plastenko, vržemo najprej pokrovček, damo stran, potem stopimo na tisto steklenico, če plastična, damo koš za embalažo, pokrovček pa tja, zbiramo pokrovček. Ni mi lih naporno, ampak je boljše, da obvarujemo naravo. Da ne gre vse lih v en koš, ampak da ločujemo, da se s tem zraven še kaj naučimo. Ja, sta me ona tega naučila, da ločujemo. Če imam baterije, jih vržem v koš, ko zbiramo baterije, pa za pokrovčke, pa za recikliranje. Skupaj delam raziskovalno nalogo z naslovom Lastnosti prsti so odsev značilnosti okolja. Notri predvsem predstavljamo prsti, vendar meniva da se, ker onesnažujemo okolje, se vse pronica to v zemljo in v prsti in se s tem onesnažuje tudi zemlja. Zato sva tudi not vključile o ekologiji in tudi teh ekoloških potokih, pa katere zabojnike damo kakšno stvar, da ljudje v bistvu in tudi otroke že osveščamo o tem, ker se izkaže, da večina jih sploh ne ve, kateri zabojniki za kje dajo. Da se s tem že na začetku navadimo, da naš planet Zemlja je samo eden in da se že od malih nog navajamo, da moramo zanj skrbeti, ker vse več onesnaževanja pred 100 leti ga ni bilo toliko, zdaj pa toliko velike industrije in da v bistvu ga ne osnažujemo sploh, ker drugače bo kmalu propadu, tudi dogajajo se razne katastrofe, recimo na Haitiju je bil potres, tudi podnebne spremembe so in se nama obema zdi pomemben, da lahko že mladim otrokom povemo, kaj je potrebno storiti, da se te katastrofe v bistvu ne bodo toliko nadaljevale, ampak samo stopnjevale. Drugače pa v bistvu s tem, ko ločujemo odpadke, tudi ni toliko težko in privarčujemo tudi pri energiji, pri surovinah, ker jih lahko predelamo na enostaven način, ne pa da moramo recimo za liste papirja slikati nova drevesa. Lahko iz starega papirja naredimo. Današnji način življenja je takšen, da proizvajamo ogromno odpadkov. Planet, na katerem živimo, Zemlja, je en sam in prav je, da poskrbimo za njega, da bo tudi za naše nadaljne rodove. Zato smo se odločili že pred leti, da bomo skrbno ločevali odpadke in seveda k temu navajali že najmlajše otroke. Nenazadnje nam to ne pobere nekih velikih sredstev ali pa nekega posebnega časa, samo navaditi se je treba, da je to tako rekoč način življenja, da ve, kam odvrže plastiko, kam odvrže zamašek, papir, kartuše, od tiskalnikov, baterije, odpadne in tako naprej. Začeli smo preprosto z mlajšimi otroki preko igre na zanimiv način, naprimer začeli smo zbirati odpadne zamaške za pomoč otroku za invalidski voziček. To je bilo vsekakor zelo odmevno in otroci so hitro pristopili k tem. Potem papir, preprosto navajanje na otroke, koliko dreves je potrebno podreti, da imamo papir. Starejšimi otroki pa preko raziskovalnih nalog, preko zadev pri pouku, stalno opozarjanje, torej vsi in seveda tudi učitelji, ker nenazadnje smo mi vzgled. Če mi tako ravnamo, potem nas otroci poslušajo. Kakšnih večjih težav nismo. Tudi vrtci v tem ne zaostajajo. Predvsem zato, ker nam ni vseeno za naše okolje. Z ločevanjem odpadkov poskrbimo za recikliranje in pa tudi zato, da ne pristane toliko smeti na deponijah v naravi. Ločevanje odpadkov je samo ena izmed dejavnosti projekta Ekošola kot način življenja, ki se zavzema za čisto okolje. Naše otroke spodbujamo predvsem z okoljsko vzgojo, z različnimi ekološkimi vsebinami, dejavnostmi in akcijami, kjer so otroci aktivno vključeni. Ob tem pa na konkreten način spoznavajo različne vrste odpadkov in pa se učijo ravnanja z njimi. Tako otroci postajajo ekološko pismeni, to svoje znanje pa prenašajo v družine in ob pozitivnih spodbudah tudi v kasnejše obdobje. Papir, steklo, baterije, kartuše, zamaški,
Zato, da bo narava čista. Nam steklo, kartuše, papir, embalaža, bioodpadki, pa zamaški. Vse odpadke bomo snad pobrali. In jih ločevali. Družine pa so tiste, iz katerih zrastejo odgovorni posamezniki. V naši družini ločujemo odpadke zato, ker se zavedamo onesnaženosti okolja, ki se v zadnjih letih vedno bolj izraža, predvsem škodljivimi vplivi in spremembami v podnebju, in je to naš prispevek, da bi okolje ostalo vsaj tako, kot je za naslednje generacije. Vzgajamo jih z zgledom. Takoj ugotovijo, zakaj gre, in z veseljem posnemajo. Plastiko, papir, biološke odpadke, pa navadne smeti, pa steklo. Zato, ker tako bolj skrbimo za čistočo, pa manj osnažujemo okolje. Da okolje ni tako mazano. Upamo, da so vas ti primeri navdahnili, da boste v prihodnje tudi vi, vaše družine in vaša podjetja namenili problematiki ločevanja odpadkov več pozornosti. Le skupaj nam bo uspelo ohraniti naravo čisto. Pozivamo vas, da se v soboto 17. aprila udeležite največje prostovoljske okoljske akcije doslej, v kateri bomo skupaj očistili Slovenijo odpadkov, se družili, zabavali ter ob tem naredili nekaj dobrega zase in za naravo. Prijavite se na spletni strani www.očistimo.si. Toplo ste vabljeni tudi vsi, ki bi akcijo finančno podprli. Uporabniki Mobitelovih, Simobilovih in Tušmobilovih storitev lahko podprete akcijo enostavno in hitro. Pošljite SMS, ključno besedo Očistimo na 1919 in s tem prispevajte 1 evro. Denarne prispevke pa lahko nakažete tudi na transakcijski račun društva Ekologi brez meja SI 560201 0025 8264 309. Sklic je 003 / 2010. Višina prispevka je vaša izbira. Hvala za podporo, ekipa Očistimo Slovenijo v enem dnevu.